Čak je počel panje bržo. Ne, oni imajo tle. Oni imajo tle. Oni imajo tle Rosmogorska skupina in ono prije je počel panje. Samo jaz bom predstavljal tle. Ja. Zdaj ne koncu, če boš pa hotel čisto koncu, pa še ti praviš. Spoštovane veteranke in veterani, spoštovani gostje, gospe in gospodje, lep pozdrav ob današnjem odkritju spominske plošče hranitelju orožja v Grgarju. Četrt stoletje je namreč že minilo od takrat, ko so se v Sloveniji začeli odvijati nekateri prelomni dogodki. Prve večstrankarske volitve po drugi svetovni vojni, imenovanje nove vlade, razorožitev teritorijalne obrambe in kot odgovor temu tudi ustanovitev manevrske strukture narodne zaščite, pa priprave na plebiscit in vse jasnejše zahteve po samostojni državi. 23 let pa je že od takrat, ko smo zaupanje vrednim ljudem izročali v hrambo orožje takratne milice. Spomnimo se, da je bila takratna teritorijalna obramba kot vojaška sila pod poveljstvom slovenskih oblasti strani jugoslovanske vojske razorožena. Orožje takratne milice in milica kot dobro organizirana sila je sestavljena iz aktivnih in rezervnih miličnikov, je v teh težkih časih predstavljala skoraj edino obrambno moč države in garant zavarovanja demokratičnih procesov, ki so se takrat dogajali. Spoštovane veteranke in veterani in ostali prisotni na današnji slovesnosti, dovolite, da preden nadaljujemo, pač prepustimo oziroma da nam policijski orkester zaigra tudi skladbo. Zahvaljujem se članom policijskega orkestra oziroma kvintetu Trobil za njihov glasbeni vložek na današnjo slovesnost in seveda pa v nadaljevanju bomo skušali tudi na kratko obuditi nekatere spomine na dogodke izpred 25 let. V
1. decembra 1989 je namreč Slovenija s takratno milico prvič v svoji zgodovini branila južno mejo, ki je dobro leto zatem postala tudi zunanja meja Republike Slovenije. Slovenska milica je bila takrat in še veliko krat kasneje na velikih in težkih preizkušnjah. Uspelo je zaustaviti srbske nacionaliste in uspelo je skupaj z enotami teritorijalne obrambe ob nesebični podpori prebivalcev Slovenije zavarovati procese osamosvajanja Slovenije in izbojevati zmago v osamosvojitveni vojni. Tako kot pravijo, volja in želja ljudstva ne more biti nikoli premagana. Danes smo se zbrali pravzaprav zato, da izkažemo čast in spoštovanje še eni družini, ki je, tako kot številni drugi v tistem času, brez velikega razmišljanja in brez velikih besed storila tisto, kar je bilo takrat za Slovenijo pomembno. Žal danes Petra ni več med nami. Je pa danes z nami njegova žena Marta in ženske so bile v slovenski zgodovini še bolj pogumne kot moški in to je dokazala tudi gospa Marta, ki je sodelovala pri varovanju tajnega skladišča. Dovolite, da v nadaljevanju povabim oziroma da poslušate tudi glasbeni prispevek naše dramske pevske skupine Zarja. Namreč dramsko pevska skupina Zarja deluje pri društvu upokojencev iz Ajdovščine in ima za seboj desetletje uspešnega nastopanja. Poleg igranja šaljivih dramskih del skupina prepeva tudi stare slovenske, ljudske in ponarodele pesmi, da le te ne bi utrnile pozabo. V letošnjem jubilejnem letu ima skupina za seboj že častitljivih 45 nastopov, pevke pa vodi Marija Trčel. Sedaj pa prisluhnimo pesmi Domovini. Namreč danes je med nami tudi podžupan mestne občine Nova Gorica, gospod Marko Tribušon, ki se nam je pridružil na današnji slovesnosti. Torej, gospod, predlagam, da nam tudi vi ob današnji prireditvi oziroma slovesnosti. Hvala lepa, spoštovani predsednik organizacije Sever, predsednik krajevne skupnosti Grgar, predstavniki vseh drugih organizacij. Dobrodošli in lepo pozdravljeni tudi v imenu mestne občine Nova Gorica. Seveda še poseben pozdrav današnji velja družini, domačinu družini Šuštar, ki je v tistih časih nesebično dala svoje domovanje za potrebe skladišča, za potrebe slovenske milice, da smo lahko pripadniki milice, vojske, veterani vojne za Slovenijo, vsi ostali, ubranili našo domovino. Samo želimo si lahko, da se to ne bi več ponovilo, da ne bi potrebovali takih ljudi, takih objektov, takih skladišč za varovanje naše domovine. Prepričan pa sem, da če bi se to zgodilo, bi Slovenci še enkrat brezkompromisno in hrabro pokazali, da na slovenskem smo mi gospodar. Vsem skupaj želim lepo praznovanje še naprej in srečno tudi v bodoče. Hvala. Za njegove izbrane besede ob današnjem odkritju spominske plošče tle v Grgarju, seveda pa
Preden nadaljujemo, ponovno prisluhnimo glasbenemu vložku naše pevske skupine Zarja, in sicer zapeli nam bojo pesem Mrzel veter. Pa se bodo ubrani zvokom naše pevske skupine Zarja pridružili še ubrani zvoki kvinteta trobil policijskega orkestra. Pred mikrofon današnjega slavnostnega
govornika Angela Vidmarja, predsednika Društva veteranov Sever, Severne Primorske in podpredsednika Združenja Sever. Spoštovane in spoštovani, gospod podžupan mestne občine Nova Gorica Marko Tribušon, polkovnik Emil Vigonja, poveljnik teritorialnega polka Slovenske vojske, spoštovani predstavniki policijske uprave Nova Gorica, spoštovani člani Združenja veteranov vojne za Slovenijo, soborci in soborke, tovarišice in tovariši, spoštovani svojci našega pokojnega sodelavca Petra Šuštarja, cenjeni nastopajoči, ki danes oblikujete kulturni program na tej slovesnosti. Današnja slovesnost po 25 letih odstira še eno tančico skrivnosti o tistih časih osamosvajanja Republike Slovenije, naše domovine. Ne, nismo pozabili in nismo šele sedaj ugotovili, kaj se je dogajalo pred 25 leti. Ko sta se naš kolega miličnik Peter Šuštar in njegova družina odločili, da v hrambo sprejmete orožje takratnih organov za notranje zadeve oziroma milice. Bolj natančno povedano postaje prometne milice. Več podrobnosti kot jaz bi o tem primeru gotovo vedel povedati takratni komandir prometnikov Florjan Sivec. V današnjem času je sicer moderno in velja za nacionalni šport, da se poskušajo nekatere za posameznike neprijetne zgodbe spremeniti, ob tem poveličevati sebe in zmanjševati prispevke drugih. Nam, miličnikom, tega ni potrebno. Naredili smo to, kar smo naredili, nekaj stvari sami, veliko več pa s prebivalci in drugimi civilnimi vojaškimi strukturami slovenske države. Tudi dokumentov, koliko orožja, streliva ali opreme je bilo shranjeno pri posameznih zaupnih ljudeh, je zelo malo. Preprosto zaupali smo si in zaupali smo jim. Zato to ni bilo nujno potrebno. Nič ni bilo izgubljenega in nič ni bilo prodanega. Verjetno skoraj nihče do danes ni vedel, da je bilo v času priprav na osamosvojitev Slovenije v hiši, pred katero stojimo, tajno skladišče orožja. Gotovo se spomnite tistih burnih let od 1988 do 1992, no pa malo obudimo spomin na ta leta. Tudi danes vas je verjetno nekaj med nami, ki ste mlajši, in niste bili toliko zdraven, da bi poznali vse okoliščine takratnega časa in procesov, ki so se odvijali. Zato se verjetno sprašujete, zakaj je bilo sploh potrebno premeščati orožje takratne milice v tajna skladišča, zakaj so bila skladišča sploh potrebna in ne samo za hrambo orožja milice, temveč tudi za hrambo orožja teritorialne obrambe in manevrske strukture narodne zaščite. Tisti starejši še pomnite, da je imela Republika Slovenija pred osamosvojitvijo dve oboroženi strukturi, na kateri je slovensko vodstvo računalo, da bosta z orožjem, če bo to potrebno, zavarovali demokratične procese in osamosvojitev Slovenije, ki se je nakazovala. To sta bili slovenska milica in teritorialna obramba, ta je bila vsaj do neke mere pod slovenskim poveljstvom, ne pa povsem. Kot je bilo danes že rečeno, je prvič slovenska milica z orožjem zavarovala južno mejo, to je mejo z Republiko Hrvaško že v začetku decembra 1989. leta, ko je bil v Ljubljani napovedan miting srbskih nacionalistov. Aprila leta 1990 so bile v Sloveniji prvič po drugi svetovni vojni večstrankarske volitve. Bi bile, če miličniki takrat ne bi preprečili Miloševičega pohoda. Odgovorite si lahko sami. Ko je novo izvoljena slovenska vlada sredi maja 1990 prisegla, je takratna jugoslovanska vojska izdala ukaz, da je potrebno orožje teritorialne obrambe premestiti v vojaška skladišča pod nadzor jugoslovanske vojske. Veliko orožje je bilo takrat teritorialni obrambi praktično oduzetega, nekaj
so ga predali, nekaj pa ga je bilo že prej v skladiščih jugoslovanske armade, le redki v Sloveniji so se odvzemu orožje uprli. Danes bom prvič povedal javno, da ne bodo posamezniki zopet potvarjali dejstev in govorili, da je bilo na severnem Primorskem vse orožje v vojaških skladiščih in da nam nič ni bilo odvzeto. Preprosto to ni res. Razorožena je bila goriška teritorijalna obramba, in sicer 17. maja 1990. Takrat so danes največji samooklicani goriški, morali biti celo severnoprimorski ali slovenski osamosvojitelji iz skladišč teritorijalne obrambe v Anhovem, iz skladišča na Dobrovem in iz svojega skladišča na Ajševici premestili 1465 kosov dolgocevnega orožja in 370 tisoč kosov streliva pod varstvom na rekovaju jugoslovanske armade. Dokumenti o tem obstajajo in zgodbe v njih niso prilagojene vsakodnevnim potrebam posameznikov. Na tak način je bila razorožena ena oborožena struktura. Ostala je milica, ki je bila visoko usposobljena in motivirana organizacija, sestavljena iz aktivnih in rezervnih miličnikov, in kar je bilo za obrambo pomembno, tudi sorazmerno dobro oborožena s pehotnim orožjem. Kot odgovor na odzem oziroma predajo orožja teritorijalne obrambe, smo posamezniki iz vrst teritorijalne obrambe in milice organizirali tajno organizacijo, ki se je imenovala Manevrska struktura narodne zaščite in je delovala pod okriljem Ministrstva za notranje zadeve. Naloga te organizacije je bila ponovno pridobiti orožje za obrambo Slovenije in organizirati ter usposabljati enote teritorijalne obrambe. In da se povrnem nazaj, da bi milica in nasploh organi za notranje zadeve zavarovali svoje orožje, ki smo ga imeli v enotah milice pred morebitnim posegom enot jugoslovanske armade, in seveda odzemom, smo ga premestili na tajne lokacije, v tajna skladišča. Na severnem Primorskem bi bilo v okviru takratne uprave za notranje zadeve, sedaj policijske uprave, 38 tajnih skladišč orožja in streliva, pa tudi druge tehnične opreme za delovanje organov za notranje zadeve in milice. Odločitev, kam shraniti orožje, je bila prepuščena poveljnikom takratnih enot milice. Izbrali so zaupne ljudi, in jim v tajnosti prepeljali v hrambo orožje in strelivo, ki ga niso nujno potrebovali v enotah, saj rezervni miličniki, ki jim bilo to orožje namenjeno, še niso bili upoklicani. Orožje in strelivo je bilo na tajnih lokacijah shranjeno od oktobra 1990 do osamosvojitvene vojne, ko so bili upoklicani na delo v enote milice, rezervni miličniki, ki so to orožje uporabljali. Spoštovanje. Veliko delo je opravil v teh časih slovenski narod. Na to obdobje smo lahko vsi skupaj ponosni. Bili smo enotni v težnji po samostojnosti, bili smo enotni tudi takrat, ko se je zdelo, da nam naše sanje želijo z vojaško intervencijo ukrasti. Odločno smo se temu kot narod uprli. Pri tem ne gre za prestiž, kdo je storil več in kdo mogoče malo manj, kdo je bil večji in kdo manjši domoljub, kdo je bil bolj hraber in kdo manj, ki je bilo več sovražnih enot jugoslovanske armade in ki je manj? Ali je pomembno, kdo je nosil zeleno in kdo modro uniformo? Ali je pomembno, kdo je bil morebiti celo brez nje? Vsi skupaj smo zmogli ta zgodovinski korak, o katerem so sanjale mnoge generacije Slovenk in Slovencev. In za katerega so se mnogi borili s peresom, kredo, orožjem, z besedo. Mnogi so na tej poti omagali ali izgubili življenja. Ob tem je pa le potrebno povedati, pred nekaj dnevi smo policijski veterani skupaj s prijatelji in z bojnimi tovariši praznovali spominski dan Združenja Sever 1. decembra. Praznovanje je minilo brez politikov. Takšne politike in takšnih politikov, ki pravi,
da je prizadevanje za dostojno vrednotenje policijskega dela sramota, niti ne potrebujemo. Zakaj sem vam to povedal? Tudi naše delo, delo veteranov, ki smo ga opravili, da je Slovenija samostojna država, ni nič več vredno, niti primernega spoštovanja, kaj šele kaj drugega. Naša generacija veteranov in veterank je imela to čast in priložnost, da smo bili zraven. Da smo aktivno sodelovali v enem izmed zelo pomembnih zgodovinskih obdobij za slovenski narod. Opravili smo častno in pošteno delo. Tudi zato imamo pravico, smemo in moramo opozoriti in opozarjati na vse zablode, na vsa nečastna in nepoštena dejanja, ki so bila storjena v zadnjih 25 letih. Kakorkoli že in kljub vsemu, pa je prav, da se na današnji slovesnosti vsaj skromno zahvalimo vsem tistim posameznikom in posameznicam, ki jim sicer to ni bilo potrebno, je pa njihov domovinski čut prevladal pred nevarnostjo in tveganjem, da so sprejeli v svojo hišo v hrambo orožje milice. Številni pomniki in spominske plošče po naši domovini pričajo o pogumu in zavednosti ljudi, ki živijo pri nas. Naj se vsem tistim, ki so že postavljeni, pridruži ta plošča, ki jo bom danes odkrili, ki govori o pogumu ljudi v času nastajanja samostojne slovenske države. Hvala lepa in srečno Slovenija. No, predno zapustim ta govorniški odr, bi rad svojcem pokojnega Petra izročil dve knjigi, in sicer obe knjigi je izdalo Združenje Sever. Ena govori o tajnih skladiščih, druga o prikriti modri mreži. In v obeh knjigah je napisano to, kar sem vam danes govoril, da je bilo to shranjeno orožje. Zahvaljujem se predsedniku Društva veteranov Severne Primorske Angelu Vidmarju za izčrpen opis takratnih dogodkov tudi v luči sedanosti. Seveda pa preden nadaljujemo z našim osrednjim delom slovesnosti, pa ponovno prisluhnimo pevski skupini Zarja, in sicer skladbo Kaj ti je deklica. Naj pogumna dejanja Slovencev ostanejo zavedno zapisana in označena. Prav zaradi tega se je Društvo veteranov Severne Primorske odločilo v zahvalo in trajen spomin postaviti to spominsko ploščo. Ob tej priložnosti vabim Jakoba Čeferina,
pokojenega direktorja Novogoriške policijske uprave in Zvonimirja Kelharja, poveljnika posebne enote milice in organizatorja manevrske strukture narodne zaščite, da odkrijeta spominsko ploščo. Na spominski plošči napis govori: v zahvalo za pogumno dejanje ob osamosvajanju Slovenije v tem objektu je bilo v letih 1990-91 tajno skladišče orožja slovenske milice in še dolgo priča o pogumu in odločnosti Slovencev, da so na svoji zemlji svoji gospodari. Preden pa se razidemo oziroma nadaljujemo naše srečanje v sklopu državnega srečanja, v nadaljevanju pa se ob zaključku prepustimo tudi ponovno zvokom našega policijskega orkestra. S tem smo nekje prišli do zaključka današnje slovesnosti. Seveda gre posebna zahvala vsem, ki so tako ali drugače pripomogli k organizaciji in izvedbi današnje slovesnosti. Seveda zdaj pa verjetno marsikakšen spomin, ne, bo tudi v nadaljevanju družabnega srečanja. Hvala. Thank you.